Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Tako kot prvi del oddaje o zgodbi političnega zapornika Mihaela Cenca, tudi ta drugi del oddaje snemamo na njegovem domu na Gorenjskem. Veliko smo slišali o prvem delu, nekako je pa svoje pripovedovanje o že tragičnih trenutkih življenja zaključil v preiskovalnem zaporu. Gospod Mihael Cenc, od tega dela vaše zgodbe bova nadaljevala, kako je bilo v Beogradu v tem hudem preiskovalnem zaporu. Katerega leta se je to dogajalo? Ja, to je bilo v marcu 1952. To se pravi 7 let po osvoboditvi, a ne, že ta izraz ni ravno najboljši. No, ampak bil sem v Beogradu v preiskovalnem arestu, ki je znan po imenu Glavnjača. Že samo ime, a ne, tradicionalno ime za to stavbo, se je bila skoraj v centru, veste, Beograda, tam na vrhu, a ne, je ta so te terazije in mečko nižje dol, tam je Kolarčev univerzitet, ki je tu nekaj vrste kulturna inštitucija, in v spode je na ulici nižji dol, je pa že ta arest bil, že ta zapor. Izgledal je tako kvadratno stavba z notranjim dvoriščem, bolj podoben kakšnemu tem, kako že rečejo, tem karavan sarajem, ne? Ne? Ker so bili v spodi, so bili kot hlevi, ene dolge celice, betonske, v stenah so bili obroči za privezovanje. Zdaj, lahko si mislim, da so bili to na teh obročih privezani ljudje, ne pa živalo, ne? Ampak betonski pot in dolgo, tako kot štala približno, ne? V tej celici ni bilo ničesar. Ta celica je bila dolga morda kakšnih 5-6 metrov, ozka, eno okno, torej stene so bile debele, zelo debele, morda več kot pa meter, ker je bilo okno, ki je bilo pobarvano črno barvo, ne, ga nisem dosegel, ker je bila preko okna, oziroma preko tega odprtine okenske, je bila bodeča mreža. Prav žica bodeča. Tako da jaz, tudi če sem stegnil vmes, nisem dosegel tega okna. A ne? In na stropu je bila ena žarnica, ki je brlela tako eno skromno svetlovo, je bila to edina. In pa svetlova je prihajala pod vrati. Ta celica je bila direktno na dvorišče. In pod vrati je bila špranja, tako nekšne 2 cm in tam not je prihajala svetlova. Tako da sem vedno tja pogledal, a je dan ali noč. Ne? No in seveda jetniška lina, ne? Ne? Tam skos me je pogledal in tam sem moral jaz stati. V tem prostoru sem bil samo jaz, pa vrč, ki je bil, ni bil za pit, ampak je bil za potrebe. A ne? No in ni bilo ne postelje, ni bilo ne stola, ni bilo ne mize. Prazen prostor, betonski, tista špranja, pa tista vrtina in jaz sem moral stati. Ja, vprašali se boste, kje sem pa potem ležal, še ni bilo postelje. Torej, nisem čisto sam, bila je še ena slamnata, kaj je to, vreča. Tepih. Jak tisti, včasih ga prilepo na zid, ne? Uh-huh. Ne, ti tanko razmeroma. Tist je bilo, da sem razgrnil in da sem se zvečer na tist mrzl beton vlegu v marcu, konc marca, no, sredini marca. No in še to, da so me vzeli iz sobe, ne da bi se jaz oblekel ali pa preoblekel v nekaj toplega, ker nisem vedel, v kaj grem pravzaprav. A ne? Sem bil zelo skromno oblečen
In zamislite en pozen sneg in je tam in tisto beograjska burja, ne, Košova, ko je spodaj napihalo mi sneg v celico. In enkrat, tudi enkrat že prej, so mi prinesli eno cunjo mokro, pa eno kanglo, da ne pomijem tla in se je takrat naredil še led na betonu. No, in da bi bilo še vse še huje, a ne, ker sem mogel tam stati še tako rekoč 12 ur ali pa še več, a ne, samo ponosen se lahko ulegel na tisto, a ne, in gledati v tisto lino, tako rekoč, ki je vedno ponovno je odprl pa pogledal, če sem še živ, verjetno, ali pa če spoštujem red celice, a ne, da bi bilo še, vse še huje, sem bil lačen. Zjutraj je bila črna kava z enim koščkom kruha, košček kruha, potem pa je bilo kosilo, ki je bilo juha, malo gostejša ali pa malo redkejša, ampak ker sem jaz bil v drugi celici po vrsti, je iz tiste kange zajel z vrha, ne, bolj več ali manj, no tako da je bilo, največkrat je bilo redko, ne. No in potem, sploh včasih tudi fržola ni bilo notri enega, ne. No in potem zvečer je pa spet samo kava. To se pravi, edino hrana, ki je bila tista juha opoldanska, pa zjutraj tist košček kruha. Ne, tako da sem jaz po nekem času ves premrašen, tema, ne, pa lačen počas, sem samo še razmišljal o hrani. Razmišljal sem, če me bodo zdaj spustili, a ne, kje je najbližje, kje bom lahko kakšno baklavo pojedel, ne, ampak a imam v žepu dovolj denarja za baklavo, ker a sem šel od doma z denarnico ali sem šel brez denarnice. A ne. Tako da sem samo še o hrani razmišljal. No, poleg tega, seveda, je bil pa še, moje edino zanimanje je bil pa zid. Na zidu je bilo zarisano polno nekih koledarčkov. Ne, vsak kaznenc je vodil svojo evidenco, se je narisal v prasko, se ni imel svinčnika. V prasko si je v zid, v omet, koledarček, ne, sem mislim, s kom? Potem sem pa ugotovil, da eden od tistih na tej bodeči žici, a ne, tista igla, ne, da je ena, da se da spulta, ne, da je ena in tudi da bolj bela kot pa druga, ne, in cak, pa sem potem tudi jaz malo. In potem so bile tam vse mogoče verzi, a ne, tudi nemški, a ne. Nach jeden Dezember kommt wieder ein Mai, po vsakem decembru pride tudi zopet maj, pa tako naprej, ne, so se tolažili ti ujetni, oziroma ti ljudje, ki so bili. In to je bila dejansko zgodovina vseh tistih ljudi, je bilo na tej steni gor. A ne. In to je bila moja knjižnica. A ne. In tam sem tudi jaz puščal potem svoje sledove. A ne. Če je smisel življenja, puščanje sledov, ali v svojih naslednikih, ali morda v knjigi, ne, ampak vsem, na drevesu zapišeš svoje ime ali pa svoje inicijale, ne, smo delali, ne, ali pa na kakšni klopi, ali pa kaj tazga, a ne. To se pravi, smisel življenja je tudi v puščanju sledov, no, in tako sem jaz puščal svoje sledove na jalovi sceni, ki jo videl samo še lahko nekdo, ki je prišel noter. To se pravi, leta in leta niso tega čistili. Niso to barvali, ne. No in tako da pravzaprav je to bilo eno posebno, ampak kruto doživetje. Ki je trajalo? Ja, moram reči, da takrat seveda sem zaslutil, da ta družba pač ni tisto, a ne, kar sem jaz upal, da bo in da bo prišlo, a ne, prišlo neko novo pravično obdobje, kjer ne bo sebičnosti, ampak bo altruizem prevladal med ljudmi končno, ne. Ja, tako da je bilo, ne samo, da je bilo to mučno, ampak tudi to spoznanje, to razočaranje, mislim, da je bilo še, morda še celo najhujše
od vsega. Ne. Kako so pa potekala zaslišanja? Ja, moram reči, da je ta moj preiskovalec seveda bil čisto neoseben. Celo enkrat sem zasledil, da je bil celo morda duhovit. Ker se je, ko sem prišel, se je postavil tako, da gleda v ogledalo in si popravljal metuljčka. Ne. To se pravi, so vedeli za to boj način obnašanja in to se pravi, je to bilo tudi opisano kot ena od morda koketiranja z buržoaznim načinom življenja. Ne. No, a ne, ampak bil je pa popolnoma neoseben in jaz sem nekoč prebiral Zweigovo knjigo o šahu, ne vem, če jo poznate, to je ena zanimiva zadeva, nek kaznenc, a ne, ki je sam v celici, pa nič nima s čem se ukvarjati. In pride na zaslišanje in ne vem, tistega njegovega preiskovalca, nekdo nekaj zmoti, pokliče in on vidi, da mu iz plašča, tam, ki je obešen, in na knjižica vam gleda. In on cak, pa tisto knjižico ukrat, da bo bral. So bili pa šahovski problemi noter. Ki prišel, on pa šaha sploh ni poznal. A ne? In jaz sem se spomnil tudi na to. A ne? A ne? In sem poskušal, sem rekel, moram pridobiti jaz simpatije tega mojega, danes bi mu rekel, pzde. temu preiskovalcu, ki je bil tako neoseben, tako kot stroj, tako nečuten, da je bilo to vse za manj. Sem rekel, pa, bo pa ja dojel, da jaz nisem popolnoma nič naredil in da nisem sovražnik te dežele. A ne? Da bi moral jaz to prestajati, kar sem. A ne? No in ni bilo nič. In moram reči, da drugače, nisem doživel nobene brutalnosti, razen en dan, ko je prišel noter enkrat nekdo, en tak zelo korpulenten, starejši, pa je redko v takem črnogorskem dialektu rekel, pa i mi imamo neke škole, kot da jim je učitel, da imam jaz neko šolo, ne? Pa i mi imamo neke škole. A ne, in med nekaj učitev pa me pa ene dve pritisnil in ker je bil naroden, me z nohtom rano, tako da me je kri tekla in da so me potem hodili, ko sem bil v celici, miličali gledati. A ne. No, in je, vedno so rekli, ti kaj si pa, kaj pa ti je, kdo pa ti je, sem jaz vedno rekel, da sem se po narodnosti upraskal. In so se zabavali na ta način, da sem jaz rekel, da sem se upraskal. A ne. Vse so videli, ne, so me pripeljali od tam nekrvavga. Ne. Ah, drugač pa moram reči, da niso neke fizične. Prvič, aha, zadnji teden, to se pravi, bil sem dva meseca tam, ampak zadnji teden so me pa odpeljali v skupno sobo. Končno sem videl druge ljudi. Imeli so lesen pot noter, bilo je gor na nadstropju. Lesen pot. Bilo jih je skupaj tam nekih 12 ali pa 13, 14 mogoče. No in starešina, sobni, a ne, mi je takoj povedal, da so mu rekli, da nisem razčistil za preiskavo, zato moram tam ob steni sedeti in nobene reči. In tam sta že dva sedela in eden od teh dveh je bil tudi moj sošolc iz Beograda. No, in vse, kar sem imel s sabo, nesel sem porcijo in pa milo. A ne, to je bila edina imovina, ki sem jo imel. A ne. No, in tako da sem se usedel poleg tistega, pisal se je Vidovič in je bil že diplomatski kurir. To se pravi, on je že bil v diplomatski službi, a ne, z mednarodnimi izkušnjami, če je bil mednarodni kurir diplomatski. A ne. Ampak tam je tudi on imel razčiščeno in so potem midva začela šah igrati. Kako? Ker so tam na tleh so šah igrali, ki so ga naredili iz kruha, iz teh figur. A ne? In to je verjetno se potem, boh od kdaj, morda je bil star že 10 let, se ne vem. Ne? Ampak z eno besedo, tam so imeli šah in so igrali in vedno je bil krok in niti nisem mogel videti, kako gre. Pa šah me je zanimal celo. Celo bil sem član nekega šahovskega kluba. Ne? No in potem smo midva na tisto milo, sva zarisala šahovnico in potem sva takole
si pokazal iz tega, ne, tam ne bi bil pa ne vem kaj, ne, ena figura, pa na, sem na tole mesto, ne, tako da so, ampak so potem po ne štirih, petih ni več funkcioniralo, ne, ampak tako so mi da šahirala. Ampak najbolj je bilo pa zanimivo to, da je bil še eden, naš najen kolega, tudi v tej celici. Je bil pa že drugače v zaposlen na ministrstvu za kulturo, ja, po mojem, da bi za kulturo, ker je bil glavni urednik zvezdne revije Crveni krst, ki je izhajala za celo Jugoslavijo in on je bil urednik. Pri Dedijarju je to bilo, ne. No in zadnji teden pred odhodom je to bilo. Nobenega več niso klicali na zaslišanje. In potem, kar naenkrat tega Ičota, Ičo Kolarov, pesnik, znam pesnik, ga kličejo vsak dan po ne trikrat na zaslišanje. 14 nas je bilo tam, ali pa 12, ne vem, nobenega niso klicali njega, pa tolikrat na dan. Pa vedno je prišel nekam in potem je en dan vseeno ni zdržal sobnega staršina, da ga je vprašal, zakaj ga kličejo. No in je povedal eno grozno štorijo. Na tej šoli je bila tudi ena Slovenka, ne bom jo imenoval, ena lepotica, žena enega generala, enega od tistih generalov, ki so bili stalno ob maršalu zraven. In je bila tudi, ona je bila lepotica, ampak je bila tudi nekdanja partizanka menda. In jaz sem jo poznal celo in večer smo sedeli skupaj nekje, Slovenka, se pravi. No in ta Ičo, a ne, ki so ga tokrat klicali, je začel pripovedovati, kaj se mu je zgodilo. Pravi, ko so mene tam nekoč klicali k preiskovalcu, ko so me vodili, sem videl na konc, da tudi jo vodijo. Sem jo videl v hodniku. Pravi, in sem začel razmišljati, če sem jaz pred njo kaj grdega rekel, pa da tukaj nisem v preiskavi navedel. Pravi, in sem potem na preiskavi sem povedal, da kaj se je zgodilo. Zgodilo se je pa to. Ko se je mož naveličil, jo je proglasil za informbirojevko. No, in jo so potem seveda zaprli, ampak je bila ena od tistih na konferencah, ker seveda žena generala, ne, pa še takega zelo blizu maršalu, ne, ne, je na konferencah bila ta glavna, ne, tako je govorila. Ne. Ne, no, in pravi, a ne, so se srečala z njo, prav, in mi je rekla, Ičo, veš prav, nimam stanovanja, mož me je spodil, pravi, in zdaj iščem sobo, nimam kje spati. Pa pravi ta Ičo, pravi, veš kaj, mene pa žena zapustila in imam eno posteljo. No in potem se je ona, ta nedostojna dama, ne dostojna je bila, ampak nisi ji upal približati, čeprav smo bili vsi zaljubljeni v to lepotico veliko. Ne. Je on jo, sta skupaj bila, ne. On je bil iz Vojvodine in je dobil jajca od doma in je ona je imela rada rumenjak z sladkorjem in je to zvečer delal ta rumenjak. In je potem je pesmi bral, kot da so jeseni nove, so pa že njegove bile in tako dalje. Z eno besedo, seveda se je končala v postelji, a ne, s tem aktom in tako dalje, ampak eno noc se ona je vedno spala, ne. Eno noc se pa zbudi in pravi, šta radiš, Ičo? In tisti dan se je odselila, seveda. Ne. Ampak to je taka, to je ena grda zgodba. Ne. Ja. Ampak nas je bilo, pa, smo bili tako presenečeni. In to je on moral pripovedovati vedno novi skupini preiskovalcev, ker je bil to tak škandal, da ta general ima tako ženo, ki počne take grde stvari. Ne. Ja. Kako je bilo potem, ko ste slišali obsodbo? Malo čov. Ko ste slišali obsodbo, ja. Kako je bilo potem? No, moram reči, tisti teden je bil zanimiv, no in potem en dan so nas začeli klicati in pred neko komisijo, ne, tričlansko,
so nam prebrali obsodbo, ne? In sicer to, da nas, ker tvoje sovražno delovanje nima elementov po kazenskem zakoniku, ne? Ne, se kaznuje po nekem administrativnem zakonu o redu, ne? To se pravi, če kot za prometne prekrške ali kaj tazga, ne? Po tem zakonu, ki je pa dovolil 2 leti aresta. Družbeno-koristnega dela. Ja, družbeno-koristnega dela. No, in tako so mi prebrali, da pač sem kaznovan, in sicer sem kaznovan na prisilno delo, ne, na prisilno bivanje v okraju Senj. Nekjer golega otoka, ne. Ste že vedeli? V golem otoku se ni nič vedlo. Nič. Ja, no, in tako so nas še isti dan, so nas strpali na neki osamljeni železniški postaji. Tam smo prvič doživeli pendrika, ne, in tako dalje, v tovorni vlak, in potem smo se cincali vse dol proti morju. Tam na tleh je eden ležal, da se je bilo, kaj pa jaz vem, v tistem vagonu, mogoče ne 30, ali pa kaj jaz vem, pa en sod za fiziološke potrebe. No, in eden je pa ležal na tleh, en starc z glavnikom, in je skozi bil bolan, je kar ležal, pa se goben ni za njega zmenil. Ne. No, tako da smo potem prišli na Jadransko obalo, ne. No, in tam so nas potem po noč, ko je bila tma in ko je bil mir, so nas potihom iz tistih vagonov spravili na eno ladjo, ne. Ampak ne kar tako, ne? Prosim? Ne kar tako. Ja, seveda ne, spet spendljaki, pa skupaj so nas zvezali po dva. No, in smo po tisti deski, smo ta čez zlezli, in tam je bilo pa treba, seveda, ni bilo deske, ampak je bila to ladja, ki je imela mogoče ene 2 ali pa 3 metre globoko. V spodaj je bilo pa mečkem šodra, zato ker je bila to ladja za prevoz tega drobirja, ne, kamenitega, ki smo ga na golem otoku počeli. No, in tako so nas kar not porinjali, tako da, ne vem, a sem jaz prejšel, pa sem še unga potegnil, ki je bil podvezen, in smo padla dol in v spodaj. Seveda je pa spet kazal, v katero smer, a ne, je pa un silo v levo, jaz v desno, ne. Poj na zadnje, z eno klofuto smo vedeli, kamor vedeti, v katero smer. No, in potem se je pa, seveda, ko smo krenili, tišina, in takrat so še policaji bili, oziroma miličari, pa so, ajde, tam smo čepeli noter, ne. Diži se, kako ti je ime, to in to, pa ma lažeš, vuf, pa treska, ne, s pendrikom, pa spet, kako ti je ime, pa sem rekel, Miha, pa lažeš, ne, pa šta si student, ma šta lažeš. V glavnem, torej tolkli so skoraj vse, ne, tam, in potem, ko so se po nekaj urah, so se zmatrali, pa so nehali in so samo še posamezne izbirali, za katere so vedeli. Nek oficir Udbe je bil tudi z nami, ne, njega so gor odpeljali na vrh, in tam se je samo slišalo kričanje, ki so ga mučili. Ne. Ne, potem pa smo prišli celo noč, tako da smo mislili, da nas bodo verjetno nekje na kakšnem odprtem morju v morje zmetali. Ne, ta strah se je pojavil pri vsej tej krutosti. Ne. No, ampak ne, smo nekje se zasidrali, sonce je sjalo noter, je bilo že kar. To je bil že maj mesec, začetek maja. No, sonce je sjalo noter, gor je bila tista lina, ne, tista odprtina. No, in nihče nam nič ni hotel, ne. In smo rekli, ne vem, kaj se dogaja, ne. Potem je bilo pa že popolnem po delu, ne. So pa naredili ti znameniti pohod, ne, špalir. Na Golem otoku za novo sprijetje, ne. Ker na Goli otok smo prišli vsi naenkrat. Tako da se je vsake 3 mesece se je zamenjalo približno 500 ljudi, 500 jih je odšlo, zato da so imeli prostor za nove, ki je bil že tako in tako bil prenaseljen, ta Goli otok. No, in so spustili noter lestev in spet spendrihi, ajde, marš, in po tisti eni lesti so se 3, 4 hoteli istočasno, ne, tako da so eni padali dol, ne, eni so se obesili z danes na ni, ne. No, in se je drvelno, jaz sem pa tam zagledal na tleh tistega bolanega človeka. In sem mu hotel, da bom pomagal ven. A ne, sem jih že dobil, da je že en tolku
Potem je pa eden rekel, en miličar, ma ostavi tega, da mu pomogne, da izađe. In tako smo mi dva šla, ta zadnja vam prišla. Jaz s tistim njegovim zglavnikom. Vidi ga, majko mu doneo jastuk na golno. Doneo jastuk. No in potem smo na to sleč, no in smo tekli gor po tistem pesku in jaz seveda, ker so vsi ostali že šli, ne, sem bil jaz ta zadnji in so samo mene tolkli, ne, ampak jaz sem, ker nisem imel nobenega pred seboj, sem tekel kot nor, tako da ne vem, če sem kdaj v življenju tako hitrost, ne, ampak v glavnem so bili udarci takole od ozadej, ne, ampak tam je pa kakšno od ospodej, ne, ker si se držal dol, ne, v spodej, kakšen sadista, ne, tako da sem se ne parkrat kar za tako kot da bom, kot da me bom, da bom padel nezavestno, ne. Ja, ne parkrat sem se kar za kinko malo. No, gor so nas pa čakali, pa frizerji. Vsak paviljon, bilo jih je 20, ne, zaporniških paviljonov, vsak je bilo 200 kaznencev, a ne, in vsak tak je imel brivca. To se pravi, bilo 20 brivcev je bilo, so nam stalno glave, a ne, brili, a ne. Čim si mu mečkan, si moral se že obriti glavo, no in je tisti brivc je vedno na tistih sestankih naših zborih, stalnih zborih, je gledal kdo mora, ne, in je tam sedel poleg zaslišovalca, ne, pravzaprav, pa je bril glave. No in tam so nas ti 20, so nas pričakali in smo morali tam biti v vrstah, no in z glavo dol, čim so nekaj dvignil, te že eno udaril po glavo, si mogel dol. No in jaz sem gledal malo nazaj in sem gledal tistega, ki je bil za menoj vzadej, je imel na teh kocinah svojih že sramnih ušit, tako da je bil kar črno. In so upili ti brivci, vidi ga, majko mu je ovo ima picajzle, ne, donel picajzle, jebote stali in sa dva kurca in tako naprej. Ma grozno, ne veš, kam si prišel, ne. Nekaj, ker vsi upijejo, vsi pretepajo, a ne, tam še ta vrst ljudi pretepa. Ja, kam sem pa zdaj prišel, kakšen zverenjak, nič ne vem o golem otoku. A ne. Vem da so ljudje civilizirani in da se kot civilizirani ljudje v glavnem obnašajo. Da so tisti redki, ki tega ne znajo, da jih zaprejo, ne, ker so asocialni. A ne, tukaj pa vidiš, pravzaprav, da so vsi asocialni. Da ni nobenega, ki bi se lepo obnašal. Razen tistih nekaj, ki smo prišli, a ne. Ko smo bili tam vsi upognjeni, a ne, in prestrašeni, pa k nas je začelo boleti, a ne, ta položaj, a ne, so nekateri kar padli, a ne, zaradi tistega položaja. No in tako so nas potem, najprej so nas dali za 14 dni v neko izolacijo, ker je bil, pred tem je bil tifus, a ne, in so se bali, da je kdo prinesel kakšno bolezen. No in so naredili, da so novinci, ki so prišli najprej 14 dni, bili še v neke posebni baraki izven tistega, ne. Ja. No, tako smo potem pa, seveda v tistih 14 dneh smo se navadili malo delati, ne, ki smo dnevno hodili delati, a ne. Malo smo se aklimatizirali, nekaj smo se najedli tudi, a ne, so večina je prišla se sradana, tako tudi kot jaz, a ne. Se sem bil sama kost, še pa koža. No in potem smo se pa bali, kaj bo, ker so nas tudi tisti, ki so nas tam gor upravljali, a ne, so nam povedali, da bomo prišli v kolektivo in da jih bomo že čutili, a ne, in smo jih doživeli s tistim, a ne, tekom skozi špalir, tako da smo bili vsi prestrašeni, kaj bomo doživeli. No in tako so nas potem tistih 500 razdelili, 25 meni ali 20, v vsak paviljon, a ne. Tako da smo bili tam novinci. In novinci so imeli enak status kot tisti, ki so bili kaznovani kot neprevzgojljivi. Ne. Ja. No, tukaj bi moral morda nekaj reči, da je bil Goli otok interni partijski zapor, da ni bil državni, ampak je bil partijski. In da je to bil prevzgojni. Nemci in tako dalje, Rusi so imeli več ali manj delovna ali pa uničevalna. Ne. Ne. Ta je bil pa nekaj posebnega, ne. Prevzgojiti, ne, ljudi v demokratične
ker je država predpisala eno samo resnico. Ne? In kdo ni tako mislil, seveda je bil kaznovan, je bil zaprt, je bil preganjen, ne? Tudi najstražje. No in ta Goli otok je seveda bil za vse tiste, ki so dvomili v tisto edino resnico. In ta edina resnica je, da je edina zveličavna in pa pravilna in pravična organizacija Zveza komunistov Jugoslavije. S Titom na čelu. Da je jasno na čelu in da je komunistična partija Sovjetske zveze, da je pokvarjena, da se je izpridila in tako dalje in da tam ni svobode in vse tisto, kar so učitali komunizmu. No in seveda na ta novinci smo bili skupaj z tako imenovanimi bojkotiranimi. Namreč na Golem otoku je bila neka družba, ki ni bila vsi enaki, ne. Tam so bili tisti, ki so že uvideli svoje, in so se pokesali, in delajo vse tako, da bi tudi tisti, ki tega še niso doživeli, preobrazbo, da bi ugotovili, da je samo Tito, in samo Jugoslovanska partija dobra, so še verjamejo v tisto pokvarjeno Sovjetsko zvezo in sovražno in tako dalje. So tisti, ki so to že uvideli in ki druge prevzgajajo sve tudi s pretepanjem, vzgajajo z tožarjenjem, preiskovalcem, in z trpinčenjem na delu in tako dalje. Cel ta red, torej tisti, ki so bili bojkotirani, bilo jih je približno 10%, vedno jih je bilo okrog 20. To so bili tista sporna preganjena plat. No in novinci smo bili z njimi tam ob eni steni. Smo stali, medtem ko so drugi na konferencah sedeli. Mi smo pa stali tam. Po vsem delu, na katerem si moral grati, ker so te vsi preganjali, so te preganjali tako tog časa, dokler nisi umagal, pa si padal, ko si nosil tragač. So se vzadej menjali. Tragaček pa kamen, ja. Ja, vzadej so se menjali, tisti, ki so te gonili, sovražnika, bando. No in tako, da je tisti ta prvi je začel padati, ni več zmogel. Je omagal, in ko je padel tisti kamen na njega iz tistega tragača in tako dalje. Tako da je bilo tam ogromno poškodb tudi, ranjenih ljudi med temi bojkotiranci. Predvsem so bili pa neskončno utrujeni, in so morali še na konferencah stati, niso mogli sedeti. Ne vem, če biti na konferencah, ne vem, če so imeli glavo dol, ampak tam so morali seveda poslušati vse tisto, kar se je dogajalo. No in potem so bili pa tisti, ki so, za katere se ni vedela, a so še sovražni, tako imenovani, tam so jih imenovali kot pasivisti, No potem so bili pa seveda tisti aktivisti, ki so pa že vedeli, da bodo šli tudi domov, zgornja plast, ki so se obnašali kot oblast na Golem otoku, in so vedeli, da grejo že domov. So jih že nehali briti, ker ko so ena skupina, mi smo prišli, ena skupina je odšla in so začeli preiskovalci na Golem otoku, vsaka udba imela tam svojega preiskovalca, ki je skrbel za vsakega od nas, tudi jaz sem imel svojega preiskovalca, sem bil udba FLL2, zvezdna udba, no in tam je bil nek moj preiskovalc, ki je skrbel za mene, jaz sem se ali se nisem popravil. No, in tako ko so novi odšli, odšli domov, so novih zbrali in so jim rekli, ti boš šel domov, to se pravi, naj te ne brijejo več, da boš šel domov kot normalen človek, ne pa z obrito glavo. No, tako da se je vedel, kdo bo šel z naslednjo skupino. No, in meni se je zgodila ta čudna stvar, da so mene kaznovali za 18 meseci, ne za 2 letom. In na Golem otoku se je vedelo, da 2 leti so opravili in tisti grejo domov, ki so bili po 2 letih opravili, pa da so bili aktivisti. No in
jaz, in je bilo to tako, ne, so rekla, aha, zdaj gre pa deveta skupina domov, čez tri mesece gre deseta, ne, skupina. No in tako, sem jaz bil že 18 mesecev, a ne, tri mesece prej, to se pravi, a ne, mene niso poklicali in mi rekli, da bom šel domov. To se pravi, če me niso poklicali, bom ostal še za 18 mesecev. Ker če nisi šel, si dobil spet novo porcijo. Zatoliko, kot si bil obsojen. In tako sem jaz se potem začel vsak dan javljati na raport. Vsak dan so mi zapisali, da želim razgovor z preiskovalcem. Da bi ga vprašal, zakaj me ne pokliče in kaj sem naredil, da ne grem domov. Ne? No in niso me poklicali. In sem jaz že, sem vedel, da bom še 18 mesecev na Golem otoku in sem začel že harangirati, kot so rekli, sovražno govorci. So me že drugi upozarjali na to, da delam, da me bodo bojkotirali. No in potem, dva dni pred odhodom skupine, zjutraj, ko so tam, preden smo šli na delo, je bil nekaj vrste raport in tam je ta sobni starešina rekel, na delo grejo vsi ostali, na raport, grejo pa ti, pa ti, pa ti. In pravi, se cenc tudi na raport. In jaz sem k preiskovalcu, pravi, kaj pa se ti vsak dan javljaš za raport? Kaj mi imaš pa zapovedati? Je mislil, da bom jaz nekoga očrnil, ne, nekoga ovadil kaj. Jaz sem rekel, hotel sem vprašati, zakaj ne bom šel domov. Kako domov? Kjera skupina pa si? Jaz sem rekel, 11. Ja, prav zdaj gre 9. Jaz sem rekel, ampak jaz sem kaznovan 18 mesecev. To je tako izjemno, ne? Ja, kako 18 mesecev? Pa gledati si moj dosje. Pa stvarno je rekel, 18 meseci. Pravi, pa što se nisi ranije javio? Prav, pa to ne odločam jaz, prav, to odloča Beograd, da boš ti šel na svobodo ali ne. Ne? Tvoja udba v Beogradu. Ne? Pravi, ajde marš. Pa jaz sem se vsak dan javljal, ne, ampak meni, on pa, zašto se nisi ranije javio, ne. No, ampak sem bil prepričan, da me pač, ampak drug dan, zjutraj, cenc na raport. In sem pa šel tja, mi je dal tam eno potrdilce, da sem šel v skladišče po obleko, civilno. Ne. Tako da sem tudi jaz šel potem. Je verjetno šlo po telefonu, to iz Beograda, ne. Ne, da so me spustili. Ampak imel sem pa, moram reči, srečo, da sem jaz prišel v ta paviljon in bil tudi to, da je bil tam moj beograjski prijatelj, a ne, ki je bil tudi istočasno smučar, a ne, in sva skupaj smučala, sva na smučanjih, a ne, celo sem bil jaz celo eno leto v državni reprezentanci smučarski, on pa tudi, ne, ker on je bil pa sekretar Smučarske zveze Jugoslavije. To pa je bil? Ja. Dušan Senčar. Senčar, da, Zlata. Ne, ja. Lisica. Ne, Zlata Lisica. Ne. No in on, ko me je videl na seznamu, je takoj mene vzel v svojo in je bil tam on sobni starešina. Sicer takrat, če ne, takrat je bil verjetno delovni, ampak kar malo poti sem je postal sem. In moram reči, da me je on ščitil, da me niso bojkotirali. Ker ko sem jaz iznašel svoje, tam sem moral, vsak novinc je moral pred 200 kaznjenci povedati o svojem sovražnem delovanju. Se je zasliševanje naredilo in 200 teh kaznjencov je tekmovalo, kdo bo bolj pametno vprašal, pa zasledil v tvojem, lukne v tvojem iznašanju te svoje sovražne dejavnosti. No in, a ne, in takrat so vsi vpili boj kot bandi, potem se je pa Senčar takrat oglasil, pa je rekel, znate, a ne, jaz znam ovog cenca još iz civilstva, pravi, iznenađuje me, kad ga vidim ovde, pravi, nikoli ni on, pravi, se zanimal za politiko, pravi, nikoli se nismo zgovarjali o politiki, pravi, njega to, kot da ga ni zanimalo, pravi, zdaj pa tukaj, pravi, jaz, ampak bil je pa en velik jebi veter. Ne, in tako je, ker je to, ne, tako avtoritarna beseda od nekoga, ki je pravzaprav odločil. Ne, tak je bil v sami sobni starešina, ne, ta je bil, ne, to je bil
je tudi tako ubil človeka, pa ne bi nič ne, odgovarjal. Ne. On je moral skrbeti za ta red, golootoški, ta zločinski red. To je pa tista najhujša tragika, tragedija, da so se zaporniki med sabo trpinčili. Ja. To je tisto, kar je najbolj boleče. To je prav kriminal bil. Da si kriminaliziral običajne ljudi, da si naredil iz njih kriminalce. Ovaduhe, pretepače. Ja, ja. To je največji greh, veste, ampak vse to, kar se je dogajalo, to stanje tam, a ne ta nesigurnost, a ne ta peku, v katerem si se tam našel in ta velika želja, da iz tega pekla greš ven, pa bi naredil glih karkoli, samo da se boš, da boš ostal živ. A ne? A veste, to je nekaj, ne? Da so ustvarili take pogoje, a ne? Da si šel domov iz tega pekla samo, če si bil baraba. A ne? Če si pogazal svoje dostojanstvo, svoj ponos, a ne? Biti pošten človek. A ne? No in to je največje, ampak veste, pri vsem tem, kar se je tam dogajalo, jaz bi lahko zelo naštel vse tiste grozne stvari, zaradi katerih smo se čutili, ne, od hrane, pa od žeje, bili smo žejni, vode ni bilo, ne. Fejs delal, ne, pa nisi vode imel. Sonce, burja. Ma groza, ja. No, vse to, ne, pa tudi bolezni, pa kislina, ki smo imeli vsi, a ne. In ta strah, in, ampak, veste, še nekaj. Če so miši ali pa podgane, če jih je na nekem kupu, mejhnem, preveč se začnejo med seboj klati. V teh paviljonih, v katerih je do 200, jih je bilo mogoče dovolj prostora za 100. Ne, se je bilo pa 200, smo bili tako čisto en poleg drugega. Ko si, takolek smo spali skupaj, ne, je bilo tako tesno, da se nisi mogel obrniti. Se je mogel takole koč ven zlesti, pa se ponovno not ukliniti. Na drugo. To je bilo tako smo bili skupaj. A ne? Že samo to, a ne? Kar se dogaja med podganami in mišmi, je tudi v človeški, če jih je preveč na istem koncu, ne, se začnejo sovražiti, odveč smije. Ne? A ne? In tudi to je vplivalo na to, da smo en drugega sovražili. Da nismo imeli enega prijatelja. Da smo bili do vseh nezaupljivi. A ne? Ta sramota, pa ta samota, da tam nimaš prijatelja, a ne? In da ne veš, da bo šel domov iz tega pekla. Vse to je vplivalo, da si tudi pogazal potem vso svojo integriteto in a ne, v svoj ponos, da si se sramoval. In ko si prišel domov, si se tudi sramoval, da si to doživel in da si to živel, ne samo doživel. A ne? To je, veste, zato tudi golootočani zelo neradi govorijo o sebi, da so bili na Golem otoku. A ne? Ker vedno pomislijo, morda pa ve, kaj sem počel na Golem otoku, ker tako nisem mogel biti izjema, če sem šel domov. Ja, žalostno. Ja. In kako ste potem, ko ste prišli domov, kako ste dojemali partijo, socializem, ne nazadnje tudi Tita, ki je vedel, ki je tudi zagotovo bil prvo ime, ki je dovolil, da je sploh Goli otok. Kako ste gledali na ta svet, pa še vedno ste morali molčati, če ne bi se znova znašli tam, odkoda ste prišli? Ja, veste, to je bil zanimiv sistem. To preganjanje se ni nehalo. Namreč, to je, ta vladavina je bila vladavina strahu. Ne? Vsi smo se bali, da ne bomo kaj naredili, da ne bomo šli v arest in tako dalje. Ne? Ne, da ne bomo kaznovani in tako dalje. Čestitja niti smel nič reči, ker si šel pred sodišče in tako dalje, pa so te malo obdelali, pa se lahko tudi celo sedel. Ne? To se bilo z eno besedo, uzakonjena je bila ena resnica in tudi sankcionirana. Zdaj, ko sem jaz prišel iz Golega otoka, tam so nam tako povedali, da nas ne bodo pustili mirne, pa da nas bodo spremljali na vsakem koraku. In tega smo se zavedali, da nas res spremljajo na vsakem koraku. Da so zato zadolženi ljudje, ki te, sosedje, kaj sem, tako dalje, a ne, ki te pazijo, ki vidijo, kaj delaš, a ne, in s kom se družiš in tako dalje. No, jaz sem bil še takrat, še sem prišel ven, sem šel še študirati, ponovno sem nekaj vpisal, ampak po dveh letih so me
seveda poklicali v vojsko, ja. Jaz sem bil star 27 let, sem moral jeti in sem še tam, ker sem imel preteklost. Ne, političnega zapornika nisem mogel biti v oficirski šoli, ampak so me tam ven vzeli in so mi dali v navadnega vojaka in sem služil na mesto eno leto, 18 mesecev, zato sem še tam ponovno zgubil, ne, še pol leta. Tako da sem se ta leta. No, medtem sem bil že poročen, imel otroka in tako dalje. Tako da sem prišel iz vojske, sem seveda rekel, konc šolanjem, ne, zdaj bomo pa poiskali službo. Ne. No in tako sem imel, veste, kar težave. Ne. Nič mi niso, a veste, rekli, da bi moral kaj sodelovati z Udbo ali pa kaj tazga. Pričakovali so? Ja, kot so, morda zato, ne, ker sem tako nepravilno šel ven, ne, tako na hitrco, ne, ker drugi so morali podpisati, ne, sodelovanje. No in tako sem jaz mal, kar smolo, nisem najdel kar nič prave službe, no in potem so me vrgli z ene službe, pa potem, ne, v enih dveh me sploh niso hoteli. No, potem pa, ko so me pa vrgli z te zadnje službe, že naslednji dan, rekli smo se zmotili, no, sem šel pa na Udbo, sem rekel, a me hočete uničiti? Ne, to je lepo hudo. Kaj? Uničiti? Pa se nisi nič naučil, da smo humana družba, da mi ne uničujemo ljudi, ampak da jih delamo za zdrave, poštene, delovne. Ne. No in potem sem jaz, če sem se kaj naučil, a sem pripravljen, če bo miting jutri, govoriti proti Stalinu jaz na tem mitingu. Menda, a ne? Se tako, nikoli nisem za Stalin, se sploh nisem bil stalinista, ne. No in potem, na koncu so rekli, no kar pet jav tisto službo, da včeraj jih so to odpustili. Ne. No, tako da sem šel na menjalnico, ampak potem je nekdo, ki je bil direktor osnovne šole in je postal učitelj osnovne šole, ko je prišel iz nekega nemškega, je bil ujetnik, iz partizanov so ga ujeli in je bil v nekem nemškem ujetništvu in je potem prišel z Nemčije. Ne? In so mu dali možnost, da se lahko, ne vem, v 14 dneh ali v 3 tednih postane učitelj. In so naredili po vojni, so iz partizanov so naredili učitelje in potem tudi direktorje osnovnih šol. In to je bil eden od teh. Se je bil fajn fant, en tak športnik je bil, tak vitek, visok. Ne? Me srečo pa rekel, Miha, kje pa delaš? Neko tam pa tam, ok, rekel, a ti pa šel k meni, pravi, jaz rabim učitelja. Jaz rekel, kako se nisem učitelja, ne? Se nije nobene izobrazbe, da bi lahko bil učitelj. Oh, ja, prav, pa sem bil tam, a nis bil na neki diplomatski šoli? Sem rekel, ja, prav, pa tam sta sigurno imel zgodovino, pa geografijo, pa take stvari. Prav, bi ti učil pri meni geografijo, pa zgodovino. Jaz rekel, čakaj, da sem rekel, ma pusti ti to pogoje, ne? In tako sem jaz postal pri njemu učitelj v Želovnici. No in po enem letu, vem, da sem bil, sem moral biti kar dober učitelj, no, vseeno. Ampak vem, da nisem vedel, ko bi moral imeti naslednji dan neko predavanje o ničem, sploh nisem vedel, kaj je to. Sem šel nekoga vprašati, kaj je to, ne. No, tako da, ampak vseeno. No, naslednja potem leto po počitnicah, a ne, pa me pokliče noter v pisarno, pa pravi, veš, ne moreš biti več pri nas. Sem rekel, spet se je začelo. A ne. In rekel, veš, rekel, ampak lahko greš pa na delovsko univerzo. To je bilo pa tam na Jesenicah, meni pred domom, tako rekoč. Pravi, koliko pa imaš pri meni, ne pri nas plače? Sem rekel, 16 000. A tako malo imaš? Prav, tam boš mu čez 30. A ne. In tako sem jaz postal čez noč, a ne, so se nekje zmenili, tamo, ne, da bojo mene vzeli na delovsko univerzo. In po enem letu, a ne, jaz sem bil tam ves prestrašen, kdaj se mi bo še kaj zgodilo, po enem letu me pokličajo, pa pravi, nisi se prijavil, razpis je za direktorja delovske univerze, 9 prijav ne ustrezajo, takoj, pravi, napiši te 3 stavke, pa so mi zdiktirali, pravi, in jih prinesti, ker bomo čez nekaj ur bomo ponovno odločili in te bomo imenovali za direktorja. In tako sem jaz postal čez noč direktor delovske univerze.
Ja, in to ni bil slučaj, ker so tudi drugi, ki so prišli z Golega otoka, postajali direktorji. To je bil način. Tisti, ki je prestrašen, da bi doživel še kdaj Goli otok, bo naredil vse, da se ne bo zameril. In tako da smo bili mi najbolj ustrezni kader. Prestrašeni in pripravljeni izvršiti vse. Imel sem srečo, da niso nič od mene zahtevali in da je bila to služba, ki je bila kot da je napisana za mene. No in sem se zelo uspešno sem se lotil te zadeve. Ampak po 17 leti se pa je zgodilo, da no, to je pa zanimiva štorija, ampak zato verjetno nimamo časa, ker tam je povezano celo mednarodno, celo direktor ameriške obveščevalne službe za Jugoslavijo je pri meni prespal zaradi tega nekega škandala, ki se je dogajal in ne vem kaj, ker so mene udbovci vklopili noter. Ampak povod je bil nekdo na Jesenicah, ki je bil v postopku in je bil predstavnik Jugoslavije v Kongu, na veleposlaništvu je bil gospodarski ataše. In ta se je tam spajdašil z samim Mobutujem, z samim, in se skup se vozila po tam z glisarjem po Kongu, po reki, ne, pa on se je vozil za tistim Mercedesom, ali kakšen je bil avto, ne, Kongo številka ena, ne, in tako dalje. No, in iz tistega človeka bi jaz moral ovajati. No, in ker je postal moj prijatelj. Preko nekega, tudi diplomata, ki je pa moj sošolec v Beogradu. Ne, seveda, vi niste, ne? Ja. No, in ti so zahtevali, in jaz nisem pokazal nobene pripravljenosti, na kar me je drug dan poklical sekretar partije, pa rekel, zdaj pa tako cenc, boš stopil v partijo, ali pa ne moreš biti več direktor Delavske univerze. In jaz sem, takrat sem rekel, ja bom razmislil, ne. Ki so rekli razmisli, ne, sem nekom razmislil, ampak ko je bila reelekcija, ne, ponovno se je javil za direktorja, se nisem javil. In tako potem so pa rekli, ja, Censka pa zdaj, kam pa zdaj šel? Jaz sem rekel, ne vem, sem rekel, se mi niste dali odpovedi. A ne. Potem so pa malo gledali, tista komisija tam, ker so novega imenovali, ne. Jaz sem bil pa zraven, ne. Se je bil cel kolektiv zraven tam, ne. No, pa pravi, ja, pravi, sem rekel, jaz ne dam odpovedi, sem rekel, dajte mi odpoved. Pa so se pa gledali, pa je rekel, ja, prav se kurirja pa nimate, pa razmnoževal se, gradil. In tako sem jaz postal iz direktorja, na 16 žilka je imela mogoče nižji status od mene. Ne. Ampak plača je postala, ne? Ne, ni bila. Ampak jaz sem bil direktor tak, namreč, da nisem velikih razlik delal, veste. Aha. Sem bil en tak čuden direktor. Ja, malo nenavadna, ne. In tudi sem, no, ne bom pravo. Z eno besedo sem, ampak sem naredil iz tistega razmnoževalno gradil, sem naredil tiskarno. Tako da sem kar, ja, kar zanimivi ljudje so pri meni celo zlagali gradiva, celo ta pevka z Jesenic. Ta slavna Helena, tak ne? Helena, ja, je tam pri meni zlagala vedno. Uh-huh. A ne, in celo enkrat se je z menoj posvetovala, a ne gre na neko lepotno tekmovanje pa tako naprej. Tako da sem kar imel tam zanimive posle. Ja. No, z prvo ženo sta imela dva otroka. Ja. Sina, hčerko. Ne, dveh hčerki. Dveh hčerki. Ja, 7 let razlike. Potem sta se ženo ločila. Ja. Potem pa ste spoznali, že tudi prej, ste poznali svojo drugo soprogo. Soprogo, žal že pokojno, ves čas ja. Najinega pogovora ja. Naju gleda. Ja. Je pa tudi zanimiva zgodba, njena zgodba. Ona je pa to knjigo Otroci s Petrička, svetujem, da jo preberete. Ja, ja. Ona je pa ena izmed tistih otrok, ki so trpeli v tem Petričku. Koncentracijskem taborišču za otroke. Po
pod taktirko Črne vdove, ne? Uja, uja, uh. Zelo glasne Črne vdove. To je tako pretresljiva knjiga, tako kot je zgodba vseh tistih, ki ste bili na Golem otoku. Ste se kdaj vi dva pogovarjala? Veste, jaz sem jo spoznal v nekem njenem hudem trenutku, ko je podoživljala svojo nesrečo. Ona je bila v domovih, ne, potem, ne, iz Petrička, ne, tako, to koncentracijsko taborišče, ker je prava sramota. To so kaj, bili kaj otroci so, kaj odvzeti si... od staršev, ki so bili v teharih. Ja, in so potem starši pobili. Ne. Ja, ja. Otroke pa odpeljali v grad. V neko grozno, ne, torej ta Petriček je bil nekaj groznega. To se pravi, to koncentracijsko taborišče za otroke, z najgršimi pravzaprav prijemi, ki so jih tam doživljali te otroci. Ljudje mogoče vedo, kako, če salamo dimiš, ne? Ja. Tako so dobesedno otroke v... No, sej, a veste kaj, jaz bi vsem ljudem, ker je dostopen je film na YouTube, a ne, Otroci iz Petrička. To je eden najbolj pretresljivih filmov, se je celo avtor tisto leto bil nagrajen kot prvi film v Sloveniji. Prešerova nagrado, mislim, da ja, tudi. Ja, ne. Bil je na festivalu, je bil prvi film med igranimi, čeprav je to bil dokumentarni film, ne. Je bil to najboljši film. Jaz bi to priporočal, ampak da povem, to, ka, imela je travme. Je bila, no, potem je bila, torej, je bila po nekih domovih, ne, pa potem je bila, jo je Rdeč križ, jo je dal v Celje, v neko rejo, k nekomu, ki so robili služkinjo, dva stara človeka. Ne. Se zelo znana človeka. Ampak vseeno, sebe takrat že, in so s to rezo seveda so imeli tam, zato da je po njivah nabirala zelišče za njihovega pujca. A ne. No, z eno besedo, ampak je hodila v šolo, v pedagoško šolo v Celju in potem, ko je maturirala, se ni s tem zadolžila in je ušla, tako rekoč, ker jo niso pustili, no, ušla. Se je odločila in je odšla. A ne, od te familije in je šla v Ljubljano in je tam zaprosila za štipendijo in je prišla na neko pedagoško, psihološko katedro in se je tam učila potem, ampak se je potem specializirala za psihologijo in postala tak znamenit psiholog. Ampak travme so pa ostale, a ne. Ona zdravi svojo psihologijo, ljudi, ki imajo težave, ima jih pa sama toliko. Ne? Ampak ona je bila, moram reči, da je bila rojena za psihologa. Je znala poslušati in se je znala uživljati. No in je prišla na... Je imela celo katedro za zakonce, to se pravi, je ne katedro, imela je svetovanje, ne, so se pravi, same slabe izkušnje iz zakonov je imela, ne, to se pravi, in se je tudi odločila, da je zakon nekaj groznega, da se nikoli ne bo poročila, ne. No in bila je pa potem njena tretja služba, ker je bila tako dobra, so jo neprestano ponujali nove službe, vse mogoče, ona jih je neprestano menjala, vedno rekla, a grem, pravi, tega pa še napoznam, sem naučila. Za njo je bila izziv nova služba. In je, ne vem, če ni 10 ali pa še več služb zamenjala v tistem svojem kratkem življenju. No in je bila tudi na Zvezi delavskih univerz. Jaz sem bil prav delavski univerz. In tako sem se znala. In na enem takem, ko so nas poleti učili teorijo izobraževanja odraslih, to se pravi andragogiko so nas učili, je bila tudi ona tam, seveda, kot organizator. No in je večer bila tam neka zabava, bolj bučna, že bolj pozno. In jaz sem se tam okrog praznega bazena, tam je bil in prazen bazen je bil, ne, pa mal grmov je bil, sem se jaz okoljšil in slišal neko jecanje. Gledam, vidim to izza nekega grmovja. In grem zadej, ona je tam ležala in se vsa tresla, jokala je.
No, in jaz sem bil, seveda sem jo poznal, ona mene poznala. In potem sem se jaz zraven ulegel, sem jo stisnil k sebi in se je umirila. No, in tako sem se takrat malo bolj spoznala. Saj potem je še trajalo, to ni bilo še, ampak je bilo, po mojem, da je bilo odločilno tist trenutek, da sem jaz pravzaprav ponudil neki stiski, neko oporo. Ne. In to je verjetno bilo, da so se mi zbližali in potem postala seveda tudi ljubimca. In to je trajalo kar ne 9 let. Potem pa po nekem dogodku sem se preselil za nekaj dni k nej, ampak ni bilo samo nekaj dni, ampak je bilo za večno. In tako smo potem midva živela skupaj. Moram reči, da naju je oba družilo to najena preteklost, zaznamovanost. A ne? In morda je tudi to bilo, da so bila en sijajen par, brez nekih problemov. Jaz se ne spomnim, da bi kdaj komu kaj učitela midva en drugmu. A ne? Ja. Ampak, če primerjam te svoje, a ne, z njenimi travmami, vidim, da je ona kot otrok, ne, seveda še hujše odnesla kot jaz, ki sem bil odrasel, pa že človek, ki je poskušal urazumljati svoje. Ne vem, jaz sem napisal tudi neko zgodbo o tem, kako sem se na Golem otoku, tisto delo, ki je bilo, vsako delo častno pa dobro, ne, tam je bilo pa to kazen. A ne, in jaz sem poskušal to kazen, ta kamen, ki sem ga moral obdelovati, pa tolš, pa razbijati, a ne, da ga osmislim. A ne, in sem celo to počel tako, da je razbijanje kamna meni postalo kot neka študijska naloga. Jaz sem študiral, kje ga je treba udariti, kako ga je treba udariti, koliko ga je treba udariti, s kakšno močno ga je treba udariti, pod kakšnim kotom ga je treba udariti, kako s telesom delam, da ni to napor, da obrnem ne, tisto kladivo, ki je samo poteklo, je imel 9 kil, menda, ne. Ne. In, tako da nihče ni hotel to delati, da je bil kar nek nem dogovor v tem tisti brigadi, da jaz to počnem, ker to nihče ni maral delati. Ne. Jaz sem pa to rad delal, ker to za mene bilo študijsko in jaz sem to čez lahkoto delal. Jaz sem tam vojašal, sem postal dedec, sem postal močan, sem bil ne, kamnolom pa tako naprej. No, nazadnje sem bil pa še zadnje pol leta, ja, še prej 14 dni potapljač, ampak ker je bilo valovi, takrat so bili, smo tudi tam gor spali na tisti ladji, a ne, je bila jesenska burja, a ne, in jaz vse, kar sem pojedel, sem tudi izbruhal, a ne, moral sem povrteti tisto pumpo za zrak, a ne, tako da je bil edini počitek, je bil, kar sem jaz vspodaj v vodi, a ne, vse, ki smo nekaj delali, podvodna dela, no, ampak takrat sem shujšal za 18 kil, ker sem vse, kar sem pojedel, sem izbruhal. No, tako da sem potem prišel, so me imeli tako za sposobnega človeka in so me šli dali za rezanje kamna in sicer tistega kamna, ki je bil za spomenik Slovencem, tistem internirancem na Rabu. To se pravi, mi kaznenci smo delali za druge kazne, nekdanje kaznence spomenik. Ja. Pretresljiva zgodba. Ob koncu najenega pogovora, na koncu bomo objavili tudi vašo pesem Hoja za zvezdo. A ja? Kako gledate na današnji čas? Zdaj smo v demokratični družbi, stranke so dovoljene, svoboda misli je dovoljena, lahko kaj povemo. Pa vendarle ni vse tako, kot bi si želeli. Ja, veste, jaz imam celo v familiji probleme. Se mi zdi, kot da me je nekdo v familiji celo izdal. Nekdo je kar začel fantazirati, da je rdeča zvezda nekaj, en velik ideal. In ne morem razumeti, da ljudje ne povežejo samo dve stvari. Da posod, kjer je vlada rdeče zvezde, ni demokracije. Posod je uzakonjena ena resnica. Vse druge so pa sankcionirane. Ne? Da tega enostavnega ne moreš povezati. A ne? Tako da seveda imam
morda tudi zaradi svoje preteklosti, še bolj občutljiv kot pa drugi. Ampak jaz se čudim, jaz se spomnim enega najnega razgovora, ko se vi pravil, da je tam neka gostilna, ki ima ime po Titu, a ne? Ja, Tito bar. Ja, koliko je teh jugonostalgikov, pa ne samo jugonostalgikov, ampak nostalgikov po socializmu. Pa kdo sploh ni bil demokratičen družbeni red, a ne? Se si neprestano moral misliti, kaj boš naredil, pa da se ne boš prekršil proti socializmu, ideji in tako dalje, in proti ko se reče, vrhovnemu puranu, a ne? Ja. Kot pravi v Animal Farm, a ne? Urvelova. Ja. No in, a veste, vse to, ta podstat nekdanja leta 90. je ostala neokrnjena, a ne? In ta podstat potem skrbi, da se pri nas nič ne zgodi tistim, ki so delali zločine, a ne? Zato sem enkrat že rekel, da toliko povojnih pobojev, tako masovni zločini, pa tudi enega zločinca nimamo. A ne? In tudi se ne bi doživel nobenega pri naših sodnikih, a ne? Pri naših preiskovalcih in tako dalje, se ne bi doživel pravilne usode, a ne? Take kot je v civiliziranih, demokratičnih deželah, kjer je človek, pa živo bitje, nekaj, kar je velikega, ne? Ja, nedotakljivega, ne? Ah, in ljudje smo čudni. In če ste kritični do Rdeče zvezde, kako gledate na tudi mladino, ki še dan danes, ki mogoče niti ne ve, kaj se je nekoč vam dogajalo drugim, pa ki bi lahko vedeli, če bi samo malce pobrskali po internetu, zdaj je možnost to pogledati, vedeti, ko vidite, da imajo na sebi podobe, vrni se, drug Tito, ja. Josip Broz Tito. Ja. Kako gledate na to? Ja, jaz nimam odgovora na to. Ne. Samo ugotavljam, ne, da smo ljudje, ena čudna, nerazumna, ne, vrsta, da imamo razum, samo da se iz zgodovine čisto nič ne naučimo, ne, in da se pustimo tem javnim občilom zapeljati. Ne, ki govorijo nekaj, da je nekaj tako, pa je drugačno. Ne. A veste, smo pač zlorabljeni, ne, in na žalost ni nikogar, ki bi bil toliko močan pri nas, da bi lahko to preprečil, to zlorabljanje, a ne, ker vsak, ki se v to spusti, ga takoj polije z gnojnico. Tako je. A ne, in ga naredi umazanega, tako da vsi ljudje mislijo, da je to en pasek, da je to en grd človek, a ne, ki ga ni zaposnemati. Tako da jaz ne vem, kako se bomo skopali iz tega. Upam, da čim boljše, pa čim ja. Hitreje. Upajva, ne, da, in upajmo. Ja. Upam še na veliko ja. Takalih srečanj, ne brez kamere, ampak tako ob kakšni kavici, ob kakšni pijači. Ja. Še veliko zdravih let. Vem, da niste tudi najbolj zdravi, ampak se držite. Ste korenina. No, ja. No imam srečo. Vse sem grdo delal s svojim telesom. To se pravi, me je telo. Vse eno, nekje, nekdo me ima rec. No, naj vas ima še tist nekdo še dolgo rad. Ja. Mi pa se zahvaljujemo, da lahko to oddajo. Snemamo občini Zagorje ob Savi, potem Borutu Goštetu, SP vodovodne in ogrevalne inštalacije, kozmetičnemu salonu Petra iz Lake in restauraciji in piceriji naš hram Kisovec. To je bilo pa tudi vse. Hvala za pozornost in srečno. Trije modri so prišli, prijahali so iz daljne dežele, resnice iskalci in odrešenika pričakovalci. Puščavski prah je bil v vlažnih nozdrbih kamel, rumen pesek je bil v mežikajočih starih očeh.
Jahali so, jahali za zvezdo, za eno zvezdo trije kralji. Iz razdrapanega šotora Galilejca Mizarja je dišalo po toplem, gostem kameljem mleku. O, toplo mleko tako dobro poplakne ostri puščavski prah. V temo, v dim, so iznenadni plamenčki sejali sence postavo. Prišli so, da bi videli, pa so le čepeli, pa so le zrli, gledali vase. Prišli so, da bi slišali, pa so le čepeli, le prisluhali, prisluhali vase. Prišli so, da bi se jim razodelo, pa so le čepeli, odkrivali, odkrivali sebe. Ni jim bilo do poslušanja drugih, ni jim bilo do gledanja drugih. Oni sami so bili sebi dovolj. Oni sami so vedeli vse, v sebi videli vse in bilo jim je tesno. V šotoru, na kupu ostre puščavske trave, v obzorju tožečih rigov nemirnih oslov, je mati smrkaje cincela cmeravca. Von po urinu, po skisanem mleku, prhneli travi, se mešal je z dimom tlečih živalskih odpadkov. Bili so tiho, bolščali, prisluhali vase, da bi ne videli, da bi ne slišali drug drugega. O, Gašper, Miha, o, Boltežar, čemu pot, čemu iluzije? Ni kralja, ni odrešenika, je samota, so utvare. Gospodje, tovariši, pravite, če ne bi bilo vas, ne bi bilo Slovenije. Ker niso imeli vas, so zginili Slovaki, Čehi, Poljaki, Belgijci, Nizozemci, Norvežani, Grki, Albanci in Bog je došel vse. Hvala vam, tovariši, gospodje, tovariši. Hvala vam, gospodje, tovariši, da ste takrat zmagali, ker nasprotnem bi bili lahko mi danes v enako težki gospodarski situaciji, kot je sosednja Avstrija. Hvala vam. Hvala vam, gospodje, tovariši, za nacionalizacijo gospodarstva leta 1945. Ker če ne bi bilo te, ne bi imeli danes privatizacije, ki nam je tako sijajno uspela. Hvala vam, gospodje tovariši. Hvala vam, gospodje tovariši, da ste takrat zmagali. In seveda hvala tudi vsem, ki vam sledijo. Pa tudi meni, ki sem kar nekaj časa taval, za to zvezdo.